Lepo pozdravljeni v oddaji Kulut studija Proteus. Počasi se poslavljamo od poletja za slovo, pa vam danes ponujamo prav posebno popotniško izkušnjo. Pot svetega Jakoba v družbi s postojnčanko Tjašo Blaško. Lepo pozdravljena. Živjo, Alenka. Hvala za povabilo. In hvala, da lahko delim z vami tole izkušnjo. Pot svetega Jakoba, Camino de Santiago, za kakšno pot pravzaprav gre? Pravzaprav gre za romarsko, čeprav jaz osebno moram povedati, da v začetku tega sploh nisem vedela, ker mi ni bila iz te strani predstavljena. Ampak to je romarska pot, ki se začenja v Franciji. V bistvu se mnoge poti iz Francije združijo tik pred mejo Španijo, potem pa vodi čez Španijo do končne postaje Santiago de Compostela. In obstaja več različic te poti, ampak jaz sem izkusila tisto najbolj klasično, ki se kliče francoska pot, Camino Frances, in se začne prav pred mejo v izhodišču Jean-Pied-de-Port na francoski strani, potem pa dolgo, dolgo 800 km do Santiago in še nadaljnjih 100 potem do oceana. Tako da ta pot je že kakšnih več kot 500 let obstaja in v zadnjih letih je priljubljenost močno, močno narasla. Kakor sem videla statistiko, še posebej od leta 2008 pa do letošnjega leta strmo narašča graf priljubljenosti in obiskanosti iz leta v leto. No, ljudje se na njo odpravijo iz različnih razlogov. Ja, kakšni so bili tvoji? Kakšni so bili moji? Jaz sem v bistvu prvič slišala za to pot po naključju, ko sem brala roman in je bila tam omenjena in mi je zelo pritegnilo pozornost. Tako da potem sem vsakič znova se pozanimala in ko sem slišala o njej, sem bila navdušena nad tem. Potem pa v bistvu sem lansko poletje spoznala nekaj ljudi, ki so to pot prehodili. To so bili popotniki, spoznala sem jih v jugovzhodni Aziji in ko sem se z njimi pogovarjala, ko sem v bistvu odkrivala njihovo širino, se mi je zdelo, da bi ta izkušnja bila tudi zame. Prvič zelo rada hodim in to je pot, ki jaz nisem šla v bistvu iz verskih razlogov, ampak iz nekih spiritualnih pa že, ker se gre za odkrivanje sebe, za testiranje nekih limitov, za tisti stik z naravo, ki človeku vedno da neko novo globino, neka nova obzorja. In predvsem, da se nekako, da utrdim tisto notranjo moč, ker se mi zdi, sploh pri sebi opažam, recimo mladi smo nekako naravnani, da zelo hitro odnehamo, tako dan danes, ne. Čim pride nek izziv, ki bi terjal od nas preveč, pa ne si bo to šola, služba ali pa recimo odnosi med ljudmi, tako smo naravnani, da ko nam nekaj ni pogodu, pustimo pa gremo naprej. In ta pot, ta izkušnja se mi je zdela, da te utrdi, da testira tisto vztrajnost in da ti da tisto notranjo moč. In pa ja, v hoji odvedno uživam, v naravi odvedno uživam, vedno mi je narava, vedno so mi, ne vem, gore pred mesti, tako da potem sem nekako lansko poletje se odločila, jaz pa to tudi hočem, to bo za drugo leto. In naprej se nekaj grem sama, če ne bo nobenega, bo pač to zame, no potem pa sva se z dolgoletno prijateljico, ki ima tudi podobne interese in podobna razmišljanja, sva se odpravili skupaj in to je bila res dobra odločitev. Kakšni so bili odzivi doma znancev, da greš na tako dolgo pot? Ko sem povedala, da grem, pri meni je bilo tako, da jaz sem že imela kar nekaj takih, da sem rekla sploh doma mami, mama, jaz grem, recimo lansko leto je bil to potovanje v jugovzhodno Azijo, ko sem povedala par tednov prej, jaz grem za 2 meseca. Tako da pri meni odzivi niso bili, bi rekla, ali presenečen ali kakorkoli. Jaz mislim, da sploh doma, sploh mama je zelo verjela vame, brat tudi. Jaz sem šla namreč zelo pripravljena na to, da ne pridem do konca. Da pač gremo in če ne bomo zmogli, ne bomo zmogli. Ampak mislim, da so verjeli vame tudi tako zelo pomaga, ker se potem doma sem se pogovarjala prej o tem, tako smo predebatirali skupaj, kaj, kako. Stare starše, posebej staro mamo, je seveda zelo strah. Ona je molila za me in vse, tako se reka, no, na te poti bo imela tudi jaz dosti priložnosti, ne, za vse vas moliti in tako. Ampak sam pozitivni odzivi, no, res. In mislim, da so vsi zelo verjeli, da ne bo uspelo.
Kaj pa priprave? Nekateri v svojih spominih opisujejo strašne priprave, hoja, fitness. Kako sta se vi dve pripravljali? Midve sploh nismo imeli niti najmanjših priprav. Je pa res, da sva obe dve taki, da hodiva že v prostem času in pohodništvo nekaj zelo normalnega. Sicer, ker sva šle čisto v začetku julija, jaz nisem bila, mislim, da niti na enem hribu, preden sem šla. Ker drugače poletje, jesen, v počitniškem času, jaz se zelo rada v hribe odpravim, tudi nasploh rada hodim, precej hodim. Ana, prijateljica, je šla z mano, pa še bolj v bistvu, ne? Kolo, pohodništvo, nekaj zelo vsakdanjega. Tako da konkretnih priprav ni bilo, ampak mislim, da je malo, da smo kakor toliko aktivne, no, tudi v prostem času. No, že prej si povedala, da ste izbrali francosko pot. Koliko kilometrov sta prehodili in v koliko dneh? Vse skupaj jih je bilo 900, se pravi 800 jih je do Santiaga, ki naj bi bil tisti originalni cilj, potem pa še 90 naprej do oceana, to je ta Earth Finisterre, ki je bil 500 let nazaj smatran za konec sveta. Od tam naprej se vidi res samo še ocean in od tam naprej poti ne vodijo več nikamor. In to so tisti občutki, ko si predstavljam, kako je bilo 500 let, ko ljudje v življenju še oceana niso videli in ko so dospeli do tam, verjamem, da to je bil res tisti pravi cilj. Tako da 33 dni nama je vzelo, ampak od tega same hoje jih je bilo 29, recimo, ker vmes potem 3 dni zaradi poškodb smo bile na mestu, pa še na koncu, tik pred ciljem, sve si v bistvu skoraj cel dan vzele za relaksacijo na plaži. No, pa greva na tole pot, če se zdaj vrneva na jug Francije, tisti dan, ko sta naredili prvi korak na to pot. Prvi, v bistvu, ko smo začeli s prvimi koraki, smo bili že pošteno utrujeni, ker sva precejšen del poti, prileteli sva v Lourdes, potem sva pa štopali, pa vmes še malček hodili in tako. In v začetku, ko sva prispeli v tole izhodiščno vasico, sva prijeli, tukaj na mizi sva že raztegnili tole izkaznico romarsko, in pa vsak romar prejme tudi školjko, konkretno školjko, ki je ta simbol in pa smerokaz skozi vseh 900 km poti. Tako da potem to sva nosili in pazili kot punčico očesa, zavito v najlonu, zbirali štemplje skozi vso pot. In v bistvu pot sva začeli zvečer, tako da sva samo poiskali nek travnik, za prenočitev. Kajti izbrali sva si nekoliko bolj robinzonsko varianto te poti, ki si jo precej malo romarjev izbere. Namreč imeli sva sabo kuhalnik, kozico, spalne vreče in pa armaflex, kot mu rečemo, tole podlogo za spanje. In sva praktično celotno pot si sami kuhali zunaj in spali na odprtem pod milim nebom, niti ne pod šotorom, kar je v bistvu naredilo celo pot še nekoliko bolj zahtevno, ker si telo manj spočije, ker je precej stresno, ko je deževno, ko je hladno, kje bova spali, kako bova spali. Velikokrat tudi nisva spali, bodi si zaradi dežja, mraza, namakalnih sistemov, vse sorte stvari nam je motilo tudi ponoči. Ampak so pa posebni občutki, veliko več sva doživeli, kot bi, če bi spali v teh standardnih prenočiščih, ki jih je na tisoče ob poti res zelo poskrbljeno, kar se tega tiče. No, pa takole od daleč deluje vse skupaj zelo asketsko, ampak verjetno je bilo tudi nekaj zabavnih prigod, mogoče bi Ja, želela vsekakor. deliti tudi z nami kakšno od njih. Ja, že to, da recimo sva, ne vem, ni se nama to žilo po celem dnevu hoje vzpeti se na vrh hriba, samo da bo zjutraj lep razgled, ko se zbudiva, ne? In včasih so ti razgledi terjali tudi konkretno en večer. Res sva bili utrujeni in sva se povzpeli na vrh griča, na razgledno točko, našli super travo pod drevesom, videli sva polja in drobne vasice okrog in sva tako navdušeni sami nad sabo, da to je pa res najlepši prostor. In si narediva cel kamping okrog in potem, mislim, ob 5 zjutraj naj začne voda zalije. In v spanju, jaz sem bila sigurna, da je bil prejšnji dan dež in ko je veter zapihal, se je z drevesa nad nama usula voda. In potem mene Ana začela, Tjaša, zaliva naj, greva, greva, greva. In tako, se bo nehalo, to je samo veter. In se pa vžigajo namakalni sistemi po celi Španiji ob 5 zjutraj in naj začel namakalni sistem zalivati. Zalil nama je vso opremo komplet, rudzake,
In potem smo ob 5 zjutraj pač čisto premočeni spakirali tiste mokre stvari in začeli hoditi, ker itak ni šlo več spat v premočeni spalki in v premočenih oblekah. In to se nam je še ponovilo enih 3-krat. Tako da smo imeli že naštudirano, kakšna trava ne sme biti, ne smeva spati na prelepi travi. Potem recimo, če ni bilo drevesa, je bila prehuda rosa. Kadar je bil dež, smo nujno iskali cerkve. Drugače tudi ljudje so nam zelo pomagali, ko smo vprašali, kam greva lahko spati, so bili vedno prijazni nama, povedali, kje je kakšna streha, da nas slučajno dež ne dobi. Drugače od zanimivih prigod, bilo je marsikaj z dneva v dan, ko smo spoznali kakšnega zanimivega romara. Naprimer, eden je čisto vsak dan praznoval svoj rojstni dan. On je bil v enem mestu in z ljudmi, ki so se nabrali okrog njega, on je rekel, da ima rojstni dan in vsak dan je on pripravil zabavo okrog sebe. In naslednji dan mi smo se zbudili in odšli in smo rekli, a ti tukaj ostaneš? Ja, ja, danes imam tudi rojstni dan, moram počakati na novo zabavo. Teh prigod je bilo res, mislim, da bi se preveč razgovorila, če bi zdaj vse naštela, ampak... No, omenila si tudi druge romarje. Prej v pogovoru si mi rekla, da ker ste tako prenočevali, se niste prav veliko družili, kljub samo pa tiste, ki ste srečali, ste si pomagali med sabo, ste se pogovarjali. Ja, to je v bistvu glavna tema romarjev, si izmenjevati izkušnje, kje smo kaj videli, kaj je dobro, kaj ni dobro, kako oskrbovati žulje, skratka, samo o tem teče pogovor. Je pa res, da kar se tiče spoznavanja, to je največji minus tega načina, ki sva si ga midve izbrali. Ker v bistvu 90% po mojem vseh romarjev zaključi nekje sredi popoldneva s hojo, se namasti v prenočiščih in ta prenočišča so za povprečno med 20 in 50 ljudi. In potem celo popoldne to traja samo druženje, spoznavanje in potem se različne bodi si posamezniki, bodi si skupine povežijo, skupaj nadaljujejo hojo. Medtem ko mi sve držali čisto svoj urnik. Mi sve ustale, potem sve hodile kakih 5 ur in potem sve, ko je začela ta huda vročina, počivale, si skuhale in zvečer spet nadaljevale s hojo še kakke 4 ure recimo do teme. Tako da potem, ko je bila tema, sve se samo sesedle in zaspale pod prvim drevesom v bistvu. In to je potem tudi, če sve koga uspele spoznati čez dan, če smo skupaj hodili, se nikoli ta ritem ni recimo toliko, da bi imele podoben ritem dovolj z nekom, da bi več dni skupaj recimo lahko hodili, se nikoli ni zgodilo. Tako da to je bil tisti minus tega najega načina. Drugače pa romari v splošnem so vsi zelo komunikativni in zelo odprti ljudje. V bistvu niso spoznali nikogar, ki bi se držal zase, ali kakor tudi tisti recimo bolj tihi, ki grejo zaradi verskih razlogov, res v iskanju samega sebe, vsi zelo prijazni in je tisti občutek, da smo si vsi na istem, da smo vsi v tej isti, na isti poti in vsi občutimo enako, vsi trpimo do določene mere in se soočamo s bolečinami in tako naprej. No, v tem romarskem vsakdanu je bila hrana zelo pomembna. Hrana je imela definitivno osrednji pomen. To je bilo glavno gonilo in motivacija, po mojem. Sploh pa, ker so imele iste kriterije oziroma iste, mislim, bile sve si zelo podobne, kar se tega tiče s Ano in to je bil tudi velik plus, tako da je zelo dosti pogovorov, ne, ob hoji potekalo, kaj bove jedle, kako bove pripravile in tako naprej. Tako da, ko je prišlo tisto kosilo, to je bil definitivno res top moment oziroma tisti najboljši trenutek dneva. Sicer sve, na jedilnik je bil pašta pariš, polkilske embalaže, tako da 2 dni pašta, 2 dni riž, ampak daleč od tega, da bi jele enolično, ne, se imele jedilnik in pašta je bila po moje na kakšnih najmanj 10 različnih načinov, prav tako riž in vsakič znova sve se res tako veselile te pašte in se hvalile in komplimente dale na drugi, obe sve bile najboljše kuharce na svetu, to je enkrat ena. In ja, naučile smo se ceniti hrano, no, to predvsem, ker tega doma, ko ne potrebujemo res energije 10 ur na dan, ni tega občutka, tam pa res, ko si tako zmučen, da ne moreš več koraka narediti in potem poješ tiste pol kozice pašte in čutiš v žilah tisto energijo, zdaj pa še 8 ur brez problema. Tako da hrana je bila
Res, odnos do hrane se je spremenil in pa ja, osrednji pomenno ob hoji. In pogovori, in razmišljanje, načrtovanje, to se je kar dost velik delež dneva vrtel okrog tega. No, sicer ta pot poteka večinoma po ravnini, a kljub temu je tudi nekaj vzponov. Vzponi so sploh v začetku. Tale prva pokrajina Navara gre v bistvu čez Pireneje, to je tale del čez mejo. Potem pa, ko smo enkrat dosegli Castilla y León, je v bistvu gre za planoto in to je ta osrednja španska planota Mezeta in višave, tako da dejansko smo bile 2 tedna tam na 800 do 900 metrov višine, kar pomeni vroče čez dan in pa zelo mrzle noči, ampak je pa sama ravnina, dokler seže oko pšenica, v začetku sicer nekaj vinogradov, potem pa pšenica. Ko se je pa dosegle Galicijo, je pa zelo gričevnato, ni tistih gora, ampak zelo gričevnato in prav, kakorkoli je bolj naporno za noge, prav paše, ko je po koncu ravnine spet kilometer gor, pa kilometer dol, pa vse bolj zeleno. Ker meni osebno mi je bil veliko bolj zahteven ravninski del. Čisto zaradi psihične osnove. Ker se zbudiš in gledaš ravnino pred sabo ure in vas je na koncu ravnine in ja, psihično je naporno. Potem, ko so bili enkrat spet hribi in zelenje, je bilo vse lažje, vsaj zame. Se pravi, da ti je bolj potem Galicija ostala v spominu? Ja, v bistvu res, ker okoli 400 km bilo samo ravnega, tisti vmesni del, in potem, ko se začne zelenje, pa tudi, ko so prestopili v Galicijo, se odpre popolnoma drug svet. To je v bistvu najrevnejša regija Španije in tale osrednja regija Castilla y León, ki je ravna, je zelo zelena, namakalni sistemi so res oskrbljeni po celotni regiji, z romar je poskrbljeno. Medtem, ko v Galiciji je praktično, se ne osredotočajo toliko več na romar, je zanimivo, ker se približujemo cilju, pa vendar vse veliko bolj revno, so kmetije, hodiš bok ob boku s kravo in se z njo grebeš, kdo bo prvi ob vodnjaku napolnil se z vodo, ne. Tako da ja, v Galiciji tudi recimo ljudje, jezik, vse je tako zelo naenkrat popolnoma drugačno. No, prej si omenila poškodbe, žulje, kako sta jo odnesli? Ja, ena bolje, druga slabšeno. Žulji lahko tudi najbolj pravličen sprehod in pohod spremenijo v nočno moro. Res in jaz sem bila sigurna, da žulje tako ne, na začetku bodo, potem pa, ko se noge utrdijo in navadijo, bo pa to mimo, ampak vse prej kot to res. Od prvega pa do čisto zadnjega dneva žulji so. Pridejo, zginejo in ja, v bistvu to je nekako glavni problem hoje. No. Je pa res, da jaz sem vmes imela še eno hujšo poškodbo in sicer zlom kosti v stopalu. Sicer sem trmasto ustrajala, to se je zgodilo zvečer in potem se naslednji dan še hodila kakih 20 km. Potem pa, ko res ni šlo, sem šla v bolnico in so mi rekli, da moram en teden biti pri miru. Tako da potem smo se za 3 dni ustavili. Smo 3 dni preživeli v enem mestu. Nogo so mi nekoliko povili, potem sem se opovivala naprej sama. In v bistvu je tudi do tega prišlo zaradi žulov, ker noga ni bila v naravnem položaju, ker ni mogla biti zaradi bolečin in potem je zaradi konstantnega udarjanja in še zaradi naklona prišlo do zloma. V bistvu ne znam niti razložiti. Potem pa tudi od tam naprej, ko sem šepala na eno nogo in ni bila nobena od nog več v naravnem položaju, so bili žuli spet vse povsod. Tako da v bistvu tisti prvi teden ali pa prvi 10 dni, ko smo na novo začeli hoditi, je Ana mi je govorila, da jaz imam res tisto pravo romanje, ne, z mukami in tako. Spravi, ampak koliko kilometrov si naredila praktično zlomljeno nogo? 650. Ja. Ampak v bistvu tudi ta zlom je še najbolj zaznamoval mojo pot, pravzaprav. Ampak je prinesel stvari, ki drugače mislim, da ne bi do njih prišla. Recimo, ne vem, potem sem tako cela, ko sem lahko dejansko stopila na nogo, se mi je kar smejalo cel dan, ko sem prvič lahko potekla, ko je avto prišumel, ne, čez cesto pa sem mogla poteči, sem imela polepšan dan. In potem iz dneva v dan, ko je šlo na boljš, ko sem lahko zmer bolj normalno hodila, so bili to občutki, ki so me gnali naprej. Ker drugače, tudi
ko sva se pogovarjali, če te nič ne boli, je to v bistvu res iz dneva v dan pač sprehod, je gola uživancija. Ampak potem te muke te pa še toliko bolj utrdijo. Res so bili dnevi, ko tudi nisem recimo v celom mesecu nikogar poklicala domov. In v tistem najhujšem tednu mislim, da cel teden nisem niti enega SMS-a poslala, ker bi me, po moje, bi me zlomilo bi me, no. Ker je, kaj nam je tega treba, ne, v takih mukah, ampak je pa vsaka bolečina in vsak kilometer je vreden, no. Na koncu so take občutke, da je res vse vredno in jaz sem hvaležna, da nisem obupala vmes. Se pravi, te je bilo sploh kdaj strah, da ti ne bo uspelo? Ja, ampak velika prednost je bila, da sva bile dve. Če bila sama, jaz mislim, da če ne drugega, dlje časa bi se ustavila. Potem pa opcija, ki je prišla v poštev, je bila, da bi recimo z avtobusom se peljala naslednjih 100 kilometrov in potem imela dodatne 3 dni in Ana bi ta čas jih 100 kilometrov prehodila, pa bi se potem dobili. Ampak jaz sem, nikoli ni prišlo poštev, da bi se vrnila domov. To se reka, ne, jaz sem prišla, da prehodim in če že kaj, lahko sem en teden tukaj primeru, ampak potem grem naprej. Ampak, da imaš nekoga ob sebi, je res, mislim, da še enkrat lažje. Torej, na tej poti se ti je uspelo zbližati, sami seboj si uspela razrešiti kakšno težavico? Mislim, ni me ta pot spremenila. Veliko ljudi me vpraša, če sem se spremenila. Jaz mislim, da niti najmanj tako karakterno. Jaz tako še zmeraj sem ista. Ampak predvsem te utrdi in ja, zbližati sam sabo, to je zelo dober izraz, ki lahko 100% prikimam. No. Tako se spoznaš in pa, ne vem, meni je bila glavna resolucija oziroma glavno spoznanje. Ko sem prišla domov, mi je bilo to, da vse gre mimo. Sploh mislim za tiste slabe strani. Se lahko ravno tako apliciramo tudi na dobre, ampak predvsem za slabe. Ko se nam zdi nekaj še tako brezizhodno in včasih vsaj meni se mi prehitro zdi brezizhodno, ampak počakati, prespati, karkoli in gre mimo. Že iz danes na jutri vidimo stvari drugače in vse v glavi. No, vse so zelo klišejske stvari, do katerih ne bi človek prišel, ampak zelo držijo. No. No, po vsem tem naporu, po tej poti, ko sta zagledali Santiago, kakšni so bili občutki? Občutki so bili neopisljivi, res težko je opisati, zelo težko. Sploh po vsem tam, kar so dali skozi, od recimo že ta poškodba, pa potem ravno tako je bilo težko za Ano kot za me, pravzaprav. Ona je mogla skrbeti za me, jaz se, ne vem, nisem se mogla na noge postaviti, pa mi je mogla recimo ona prinašati stvari in vse tako. In potem, ko skupi res, ko sve videli tisto katedralo, ko sve prišli tja, sve se samo objele, sve si čestitele, se rekle, zmagovalke sve. Je pa, ne vem, jaz osebno sem začutila tako zelo močno, kakor še nikoli. Imela sem čutila, da lahko svet na glavo zdaj postavim, da se lahko obrnem in grem peš celo pot še nazaj, če je treba. Tak, pa s tem, da sem prišla ob koncu dneva tja in tisti zadnji dan je bil en najhujših dni, ker naj je celo dopoldne prav dež, zmočilo nama je vse, spet čim je dež, so takoj novi žulji, ker je koža čist premočena, ne. In je bil zelo naporen dan. In potem, kakšne 2 ure pred Santiagom, ko se doseže zadnja vzpetina, s katere potem razgled nad mestom, je po celom dnevu posijalo sonce. To je bil tak dogodek, da ti prav ulije tisto res nekaj mora biti nad nami, ne, ni hudič. In ko se vrče na vrh tiste vzpetine, posijalo sonce, naj pogrelo po celom dnevu in sve si vse stvari lahko posušile, malo se odremale, si nabrali nove energije, tako da potem sve Santiago dosegle res suhe, spočite in je bil tisti pravi cilj. In potem sva rekle, si pustive tele, te obrede, kot so videti katedralo in iti po potrdilo za drugi dan. Se malo posedele pred katedralo, si privoščile mrzlo pivo in potem šle spat. In je bil res odličen občutek, neopisljiv. No, tukaj na mizi imamo to romarsko knjižico, 2 diplomci. A si preštela, koliko žigov je? Jo, ne, to pa nisem nikoli šla za tam. Sej ni važno, verjetno. Ne? Važno, da so vsi. Ja, sej v bistvu tudi na koncu noben ne pogleda pravzaprav. To ne bi se zbiralo, da oni vidijo, da smo res prehodili celo pot, ampak noben ni šel pogledati, ker teh romarjev je toliko.
v Santiago sve čakale, da se dobile tisti končni štempelj in potrdilo po moje kakšno uro v vrsti v tej pisarni za romarje. Je pa tudi to, da recimo isto listino in isto potrdilo dobijo vsi tisti, ki so prehodili samo zadnjih 100 kilometrov. Torej, zadnjih 100 kilometrov poti se prav tako smatra, da... Od Santiago do Atlantika, ne? To? Ne, 100 kilometrov pred Santiagom. Aha. Se dobi ravno tako potrdilo, da je Romar opravil Jakobovo pot. Uh-huh. Zato je zadnjih 100 kilometrov obupna gneča. To je tudi tisti slab del v primerjavi s prvim, ko je razpravlično, ko imaš zase vso pokrajino okrog. Tistih zadnjih 100 ali pa 200 kilometrov je ta gneča, meni ni bilo všeč, mi je marsikaj pokvarila. No. Tako da potem ti na koncu ti zaključni protokolarni obredi, jih je pač treba vzeti v zakup, ampak moram reči, da kar malo pokvarijo, no, tisti občutek. Zato nisve direkt hitele v pisarno katedralo, ko so prišle, ampak sve si vzele popovdne in večer, da se vtisi usedejo in potem sve naslednji dan. No, potem po teh 800 kilometrih pa še 100 do Atlantika. Pa še 100, v bistvu 90 jih je še do Atlantika, ja, ampak tiste potem res za relaksacijo bolj kot ne. In pa meni je še osebno, meni more predstavlja, more mi nekaj najbolj fascinantnega, kar je na svetu. To je edina stvar, ki se nikoli ne konča. In meni je potem bilo videti more res tisti cilj. In zanimivo je, da po celom mesecu hoje sva videli Atlantik pol ure predno sva do njega prišli. Prej se ga sploh ne vidi. Tako da so ti občutki res še to. Jaz sem takrat res čutila tisti cilj. Ne toliko ob katedrali, ne toliko ob, ker recimo pravijo, da Romar pot res zaključi, ko objame svetega Jakoba. Ta sveti Jakob se nahaja v katedrali, nad oltarjem in potem vrsta romarjev čaka okrog in okrog ob ograjeni vrsti, da se potem uspneš po stopnicah in njegov kip v bistvu tako odzadaj malček objameš in to simbolizira, da si roman je zaključil. Tako da jaz moram reči, da ob tistem objemu nisem čutila prav ničesar, pač bilo je, ker že more biti, ker tako gre, ampak potem po treh dneh hoje še no, do Finistere, do oceana, je bilo pa tisto ta pravo. Sve rekle, ko sem videla ocean, ko sem z vrha gledala, sve rekle, po to sva prišli. Tako da, tisti je bil pravi zaključek. No, tam sta opravili tudi en manjši obred. Ja, obred gre po tradiciji tako. Najprej se okopaš v morju, potem na rtu, torej na skrajnem koncu zemlje, gledaš sončni zahod in potem zakuriš v ognju obleko, v kateri si hodil. In to ne bi naredil na rtu, ampak je takšen veter, da ni bilo moč. Zato sve potem naslednji dan na plaži, ne vse, ampak jaz mislim, da kakšno polovico pa že, ker itak ni bilo več prav za nikamor drugam. In sve v skalah zakurle ogen in potem, ja, simbolično skurle nekaj majc, hlač, mojo pohodniško palco, brez katere sem prepričana, da ne bi zmogla te poti s tisto polomljeno nogo. Tako da, in potem po vsemu temu ne bi se človek zbudil prerojen naslednji dan. In kakšni so bili občutki naslednji dan? Tu sve se pogovarjali, sve se še z ena drugo sva se hecali in prerojena in to. Pa moram reči, da ne, ni bilo to neki prerojeno, ampak tisti, se mi zdi, da nismo prav zares dojeli še zadnji dan, da je kar konec. Potem je, no, kam greva pa dan shodati, ker je bil čas za odhod domov. Tako da potem verjetno nekje na poti, ne, ampak v bistvu vse traja, to potovanje peš traja tako počasi in ko se približuješ cilju, dosti razmišljaš o njem, kako bo, ko boš na cilju, kako bo zadnji dan. Tako da nekako to očiščenje oziroma bistrenje glave in vse skupaj traja počasi, ni da te doleti zadnji dan, ampak se soočaš s tem, kako bo zadnji dan že dolgo. Koliko pa sta opravili kilometrov na dan v povprečju? V povprečju 30. Tako en mesec hoje, 900 kilometrov. Tako da 30 in mislim, da 30 je tudi primerno, brez kakšnih večjih naporov. Z odmori. Z odmori in tako naprej, ja. Je pa recimo od prvega do zadnjega dneva in način in tempo hoje se je zelo spremenil, to sva že sproti opažali. Recimo se ne ustavljava, da je korak zelo konstanten. Tudi recimo zdaj, ko hodim z drugimi, opažam, kako zelo različno hodimo.
Jaz 3 ure, mislim, v 3 urah se ne rabim ustaviti, naprimer. Ker potem tudi to je tako 8 do 9 ur hoj na dan je 30 kilometrov. Ne. Tako da ja, kakšna, ne vem, ena daljša pauza je bila popovdne, vmes pa po potrebi. Povratek domov nazaj v svoji domači postelji, kako je to izgledalo? Ja, predstava je bila, jaz sem rekla, ko pridem nazaj v poslo, po enemu mesecu med poslo, ne, po enemu mesecu spanja na betonu, v rosi, v mrazu, se nekaj mene 3 dni ne bojo ven iz posle dobili, ampak na koncu, ko sem se odpravila spat, sem bila moje kakšne 3 ure gledala v strop. Po mojem je bilo preveč udobno, ali jaz ne vem zakaj. Skratka, nisem mogla zaspati. Ne vem, sploh ni bilo tako, kot sem si predstavljala, no. Prebava slabša, ne vem, manjkalo mi je tisto, da sem aktivna toliko pa toliko ur na dan. Tako da ja, potem včasih seveda človek pade nazaj, ne, ampak ja, posla pa ni bila to, kar sem pričakovala. Kaj pa so rekli naši zdravniki na tvojo poškodbo? Zdravniki so rekli, da bi morala na licu mesta gips dobiti in da še dobro je, ampak se je koste že toliko zarasla, da so potem pustili vse, kakor je, in se neka, no evo, čez vsakodnevno 8-urno hojo se je lepo zarasla nazaj, potem ni skrbi. Telo že dobro dela pol. No, verjamem, da sva marsikoga navdušili za to pot. Ja, zato upam. Mogoče ne bi bilo slabo, če bi predstavili to bojno opremo. Ne? Kaj potrebujem, če grem na to pot? Verjetno čim manj. Ne? Čim manj. To je glavni nasvet. Res treba je premisliti za vsako pilco, ki jo človek vzame sabo, ker na koncu se to čuti. Zdaj, jaz sem imela precej težek rucak. Koliko? Mislim, da je imel 9 kilogramov, preden sva šli, ampak pri naju dveh je bilo, da sva skozi še hrano nosili, ne? Že recimo kuhalnik in kozica sta dodatna teža, ki jo ponovadi romari nimajo sabo. Potem pa še, ne vem, pol kila ali pa kilo pašte, konzerve, kruh, paradižniki, kar se je za zajtrk in večerjo. Tako da jaz mislim, da pa še liter vode, ne? Še tukaj 1 kila. Jaz mislim, da 10 kil je bilo najmanj konstantno na hrbtu. Tako zelo naokroglo. Kaj od oblačil je potrebno vzeti? Od oblačil, jaz recimo nisem imela sabo niti enih dolgih hlač. Imela sem žabe, dvoje kratke hlače, pa žabe, tako da za ponoči potem svedala nas vse, kar sem imela v rucaku, ne, žabe pa dvojne hlače pa to. Potem pa recimo 4 kratke majice ali pa 5 pa 1 dolgo. Nisem vzela jakne, ker vzame dost prostora in je težka. Ravno tako za dolge hlače. Potem imele sve pa 2 obutvi, kar ni imel vsak. Recimo ta pohodni sandal in pa superge, ne? Ker pride zelo, zelo prav, recimo pri ožuljenih nogah, ne? Potem pomaga, če ima človek kaj drugega se probu. Tudi recimo jaz eno obdobje vmes sem hodila smela na eni nogi supergo, na drugi pa sandal. Zato, ker tisto zlomljeno nogo je bila preveč zatečena, da bi jo stlačila v supergo, ta druga je bila pa ožuljena, pa sem se boljš počutila v sandalu, ne, pa sem bila tako malo smešno. Ja, recimo, ne vem, ta skautska taborniška oprema je zelo dober nož, špaga, ščipavke, me so se same prale tako po poti pa sušile, ne. Potem o takih neobičajnih, no ja, recimo kamen sva nosili skoraj celo pot sabo, ker je potem en običaj, da se na najvišji točki poti kjer je postavljen križ, ob tem križu se ta kamen pusti in to simbolizira, da tudi mi na nek način del sebe tam pustimo, oziroma da skrbi, si... Skrbi, ne? Tako, ja, skrbi, da se nam kamen odvali od srca tudi s tem, ko mi ta kamen tam pustimo. Ampak, ja, glavni nasvet za bojno opremo predvsem čim manj. Kakšna nepremočljiva pelerina, ne? Ja, jaz sem imela sabo eno pelerino, ki je bila preslaba. In smo si potem kupili v bistvu tudi po poti tole, da jo daš skupaj čez sebe in rucak, ker to pa dost pomeni res. To je dost vredno, da človek ostane suh. Posebej Galicija velja za neko špansko Anglijo, tam je konstantno dež. Tako da je treba računati, ko je deževen dan, je ravno tako treba hoditi. Ali je to 1 uro ali pa cel dan, ne? Pelerino nase in greš.
In takrat, kot si rekla, je še bolj nevarno, da dobi žulje. Za žulje, ja, predvsem mokra koža je zelo občutljiva na trenje in je takoj. Prav tako recimo, če je prevroče in se koža kuha notri, ne, recimo v zaprtem supergu, je tudi zelo hitro. Prvi dan oziroma tisti najbolj vroči dnevi so bili. Potem pa ja, vsak dan se človek je novega nauči tudi, kako žulje oskrbovati. Recimo en tak zelo uporaben svet, ki ga je meni Ana povedala, žulju naj se ne bi prediralo, ampak če samo skozi žul utakneš nitko, cviren, potem bo nitka sušila in bo dosti hitreje žulja konc. En, recimo z tega nisem vela, pa mene to dosti pomagalo, no, pa tako. No, potem zagotovo pohodniške palice prav pridejo. Jaz jih ne bi, mislim, to je čist stvar človeka, tisti, ki je navajen z njimi hoditi. Potem ja, ampak jaz sem imela potem eno leseno palco, da sem se lahko upirala, ker nisem mogla stopiti na nogo. Ampak tiste pohodne, v bistvu jih zelo, zelo dosti romarjev jih je imelo. Jaz vem, da bi me motile, ker bi jih potem mogla nositi na rudzaku, pa tako naprej. Pa sigurno bi izgubila ali pa pozabila, ki je. Toda, se pravi, zraven pa še veliko, veliko trdne volje. Ja, predvsem to trdoživost. To je tisto, kar te pripelje do konca, prav nič drugega. No, vso to pot sta naredili skupaj s prijateljico, to si že povedala. Sta še vedno ostali prijateljici ja, po vsem tam. To je tudi zanimiv del zgodbe. Meni so vsi rekli, preden sva šli, oj, to se bo sta tako naveličili ena druge v enem mesecu, 24 ur na dan, samo vidve. Ampak moram reči, da je zelo pomembno, s kom greš. Jaz mislim, da ne vem, če bi našla še enega ali pa še dva taka, da bi lahko na tak način prehodila to pot. Zdaj, če se hodi 8 ur in potem najdeš poslo, greš spat, ok. Ampak to robinzonsko varianto pa res vsaka malenko šteje in nikoli ni prišlo do kakšnega konflikta. Ko so bila tista vdova, ki so bile res utrujene, lačne in se same sebe sve čutile, da se tečne in da je treba čim prej skuhati in jesti in potem bo svet čist drugi. Ampak bili smo si dost podobni v tem, da nama je hrana dost pomenila, da sve recimo sve skuhale pašto in ko sve to hlačne, sve, ko je bilo kuhano, odprle pokrov in potem jedle, kukar je vsaka hitro jedla, dokler ni bila kozica čista. In sve se ravno pogovarjale, da če bi ena malo, bila malo bolj počasen jedec, bi bila lačna vsak dan. Tako da, potem pa bi bil ogen v strehi. Ja, pol pa bi bil ogen v strehi. Tako da so imele srečo, da so se zedilne, da so si bile dosti podobne v takih detajlih, ki jih drugače ne bi imele zamar. Tudi ko kdaj so bili utrujeni, katere stvari bi si šli pogledati, katere ne, ker recimo podprečka kar neki velikih mest, znanimi, ne vem, katedralami, z muzeji in tako naprej. In potem midve se bile, me so se zmerom orientirale po kulinaričnih posebnostih krajev, ne, to nama je bilo prva, mislim, prvovrstna, da sem se osredotočila na to. Tudi kakšno katedralo, ampak tako obedve recimo nisem marale mest, skozi mesta sve hotle sam čim prej ven, so se rao stavljeni majhni vasi s 50 prebivalci. Potem kakšne, ne vem, tako zelo majhne stvari ti polepšajo dan, recimo, da imave obe zelo rade čebulo in lahko dosti čebule dave, ne vem, uriš, ne. Ker čim se razlikuješ v takih majhnih stvareh, potem, mislim, tako v take malenkosti ti potem lepšajo obroke, ki ti lepšajo dni, ki ti lepšajo pot in tako naprej. Tako da res, kar se tega tiče, sve se ujele 100% in prav iz dneva v dan se nisem mogli čuditi, kako zelo dobro se imave skupi. Ja, Tjaša, hvala za prijetno druženje, lepo se je bilo pogovarjati ja, o tej tebi. Poti in seveda srečno tudi na prihodnih potovanjih. Hvala. Spoštovane gledalke in gledalci, vabim vas k ogledu lokalnega utripa, ki smo ga zabeležili v minulem tednu. Srečno. Občina Postojna je s ciljem znižanja stroškov ogrevanja in zmanjšanja onesnaževanja okolja pred časom podelila koncesijo za ogrevanje na lesno biomaso podjetju EKOEN 2. Na skupno kotlovnico so priključeni zdravstveni dom, vrtec, osnovna šola Antona Globočnika, šolski center Postojna in bolnišnica za ženske bolezni in porodništvo.
Za preklop na obnovljive vire energije se zanimajo tudi druge javne ustanove. V interesu doma upokojencev v Postojni je preklop na našo lesno biomaso, ker bi s tem prihranili preko 20% energije, v bistvu varovana stanovanja in dom upokojencev kot tak, in pa varovana stanovanja na cesti 1. maja in pa zelena dvorana. Pri širitvi mreže uporabnikov pa se možnost ponuja prav stanovalcem bližini. V naši neposredni bližini so bloki, se pravi stanovanja, ki jih sedaj oskrbujejo z kurilnim oljem. So 4 kurilnice in te bloke bi lahko priklapljali na biomaso. Zato jih je koncesionar pred kratkim povabil na predavanje o prednostih ogrevanja pod streho javne kotlovnice. Predstavili smo jim kurjavo na lesno biomaso kot tako. V bistvu naši argumenti so cenejša in kvalitetnejša kurjava. Stanovalci bi pridobili nove toplovode, nove podpostaje, režim ogrevanja 24 ur dnevno, nemoteno, ker imamo toplo vodo 24 ur na razpolago in pa nižjo ceno. Koliko v povprečju bi bila ta cena nižja za eno leto, recimo? Odvisno od kurilnice do kurilnice, med 18 in 22%. Poglejmo bolj natančno. Ljudem odpadajo vsi fiksni stroški ogrevanja, to pomeni, ne vem, od dimnikarja, skupne elektrike, toplote, kurjača, te stvari v našem primeru odpadejo. In prihranki so, ne vem, za konkretno kurilnico, vam lahko povem, ki je v cesti Stara vas 3, je dosedanja poraba, ne vem, skupaj z vsemi stroški znašala 88.232 evrov za sezono 2012-2013. Ob isti porabi energije bi bil ta znesek 70.528 evrov, kar pomeni 20,7% nižjo ceno. To pomeni na leto 18.250 evrov nižjo ceno, ali drugače povedano, v obdobju 25 let, za kolikor sklepamo pogodbe, pomeni prihranka 456.000 evrov. Že večkrat pa je bila na seji občinskega sveta izpostavljena problematika domnevnega onesnaževanja iz javne kotlovnice. Kotlovnica že od začetka deluje z vsemi zakoni, narejene so vse meritve prašnih delcev, v bistvu kotlovnica kot taka nima nobenih izpustov v zrak. Dejstvo pa je, da je ob lesni biomasi izpust prašni delci. Kot pojasnjujejo na občini, si bodo v komunikaciji s koncesionarjem prizadevali, da že do začetka naslednje kurilne sezone izvede dodatne ukrepe, kamor spada tudi ustrezna nadgradnja dimnika, ki bodo še zmanjšali negativne vplive kotlovnice na okolje. Kot pojasnjujejo na občini, želijo ponovno poudariti, da je zgrešeno naziranje, ki izhaja iz svetniškega vprašanja, da kotlovnica onesnažuje okolje in škodljivo vpliva na zdravje prebivalcev. Potrebno se je namreč zavedati, da so pred ureditvijo predmetne kotlovnice na ožjem območju delovale kar 3 ločene kotlovnice na fosilna goriva. Poleg tega pa še ena v vrtcu Postojna in ena v osnovni šoli Antona Globočnika, ki so nedvomno ozračje onesnaževale veliko bolj in tudi bolj škodovale zdravju prebivalcev. Gradnja predmetne kotlovnice na biomaso je z tega vidika na okolje vplivala pozitivno. To je tudi razlog, da je prehod na obnovljive vire energije tako zaželen in finančno podprt tudi v Evropski uniji. Končujejo odgovor na vprašanje na občini Postojna. Vkolikor bomo pridobili nove uporabnike, je potrebno dodati novo peč, kar pomeni, da v obstoječo kotlovnico dodamo peč in pa dimnike prenesemo iz obstoječih v ozadje stavbe in pa dodatne filtre proti prašnim delcem. Na 16. absolutnem državnem šahovskem prvenstvu za mladinke do 20 let, ki se je poleti odvijalo na Kopeh, je šahistka šahovskega kluba Postojna Ivana Hreščak postala državna prvakinja. Kot je ob tem uspehu dejal predsednik kluba Vladimir Slejko, sodi osvojitev državnega naslova med 3 največje uspehe kluba v dosedanji dolgoletni zgodovini. Ivana je bila najboljša med 31 dekleti, na turnirju je osvojila 5 zmag in 2-krat remizirala ter skupno osvojila 6 točk.
Jaz sem bila presenečena, ampak pač je bilo tako in sem zelo vesela. Tudi zato, ker je bilo veliko tekmovalk izkušenejših z boljšimi rejtingi. Ja, jaz sem bila komaj 10. nosilka. In sedaj kakšen rejting imaš? 1850. Mlada šahistka se je letos udeležila 10 turnirjev. Moja najdaljša partija je trajala 5 ur in 15 minut. Ali drži, da šahisti na turnirjih porabite toliko kalorij kot športniki, ki migajo tudi fizično? Ja, res je. Kako pogosto treniraš? Enkrat tedensko s trenerjem, drugače pa sama vsak dan. On mi pokaže otvoritve, potem pa jaz to delam doma. Katera je tvoja najljubša šahovska figura? Kon. V prostem času se tudi družiš šahisti? Ja, seveda. Zmaga na državnem prvenstvu je bila presenečenje za vse, saj Ivana na poti do naslova premagala številne igralke, ki so že bile državne prvakinje. Njen trener je bil doslej Jadran Hlad iz domačega kluba, na prvenstvo pa jo je pripravljal in z njo sodeloval priznani šahovski teoretik Igor Jelen. To je izjemen uspeh, še posebej, če vemo, da je bila, koga je osvojila, napolnila dobrih 13 let. Uspeh pa je beležila med tekmovalkami starimi do 20 let. Torej, gre za izrednega talenta, ki ga nismo imeli v Postojni že leta in leta in ne vem, če ga bomo kdaj še imeli. Torej, to je fantastičen uspeh, ne samo za nas, tudi za Slovenijo, ker to je talent velikih razsežnosti in upamo, da bo nadaljevala v tem slogu. Tudi sicer je podmladek šahovskega kluba Postojna v tem letu dosegel zavidljive uspehe. V letošnjem letu je bilo nadvse uspešno, lahko se pohvalimo kar z nekaj super dosežki. Tako smo po dolgih letih postali državni prvaki, ekipni državni prvaki pri dečkih do 12 let. To je bila osnovna šola Miroslava Vilharja. Nadalje v kategoriji do 9 let je ravno ista šola osvojila 3. mesto na državnem prvenstvu. Potem imamo malo in mlado Arjo Elo Hvala, ki je na državnih prvenstvih v svojem prvem letu osvojila 3 medalje. Gre za izjemen talent, tako da se na tem področju, vsaj kar se ženskega šaha tiče, nimamo skrbi. Pri fantih je to nekoliko težje, tam je tudi konkurenca veliko močnejša, ampak imamo če povem ekipo, Pridigar, Gombač, Suša in oba brata Malkoč. To so izjemni posamezniki, ki bi lahko v naslednjih letih krojili sam slovenski vrh. Odlično se je med 169 slovenskimi šolami uvrstil tudi šahovski krožek, ki deluje na osnovni šoli Miroslava Vilharja. Med več kot 160 šolami, ki so se udeležili tega projekta, res smo zasedli 3. mesto in to prav po zaslugi teh odličnih uspehov. Nekaj šteje množičnost, dosti pa tudi uspehi, tako da so nam predvsem ti uspehi pripeljali to 3. mesto. Konec meseca odhaja Ivana v Črnogoro, kjer se bo udeležila evropskega prvenstva. Zaželimo mladi šahistki, da bi najljubša šahovska figura kon prinesla veliko sreče in obetaven rezultat. Glavni projekt je to za klub, predvsem je to evropsko prvenstvo, na katerega se bo udeležila Ivana. Potem pa pripravljamo v Postojni še 3. ligo Zahod, člansko ligo. Potrudili se bomo, da bi prenesli v Postojno tudi državno prvenstvo za osnovnošolce do 12 let posamezno, če nam bo uspelo. In še nekaj manjših prireditev, za katere pa še iščemo morebitne sponzorje. Minuli vikend je v Postojni potekalo državno prvenstvo v atletiki za kategoriji v 12 in v 14, ki je bilo kot vselej med številčnejšimi atletskimi tekmovanji v sezoni. V 2 dneh se je tukaj zvrstilo prek 400 tekmovalcev, skupaj pa smo videli prek 900 nastopov. Kot se za tako pomembno tekmovanje spodobi, je padel tudi državni rekord in to ne eden, temveč kar 6, sporočajo z atletskega kluba Postojna. Uspehe naših tekmovalcev je kronal Tomaš Lenarčič, ko je v skoku v daljino v kategoriji 12 dosegel 3. mesto in tako na tej tekmi v izjemni konkurenci kot edini domačin posegel po odličju. Gašper Žitko je v isti disciplini priskakal 22. mesto.
Če se ozremo k rezultatom ostalih naših tekmovalcev, so bili naslednji. Pia Franco si je s časom 30.65 na 200 metrov pritekla 34. mesto, Tjaša Simčič pa skoraj da enakim časom 32. Pri skoku v daljino so imela naša dekleta v kategoriji 14 malce slabši dan in so tako vsa razen Karoline nastopile krepko pod svojimi zmožnostmi. Karolina je z rezultatom 4.11 dosegla 29. mesto, Tjaša 30., Sanja 35., Ana pa 36. V teku na 60 metrov so se punce odrezale, kot bi se dogovorile. Sanja, Neva in Karolina so pritekle na 48., 49. in 50. mesto. Vtis so dekleta popravila z dobro štafeto. V teku na 4x100 metrov so dosegla 8. mesto, v teku na 4x200 pa 10. Pri mlajših fantih sta prvi dan v teku na 60 metrov dosegla lepi uvrstitvi Gašper Žitko in Tomaž Lenarčič. Gašper se je prvič spustil pod mejo 10 sekund, tekel je 9.97, kar je zadostovalo za 19. mesto. Tomaž je uspel priti v finale, kjer je zasedel odlično 5. mesto. Fantje so tekli štafeto 4x200 metrov, kjer so se borili po svojih najboljših močeh. Tomaž, Gaber, Gašper in Aljaž so si na koncu pritekli 5. mesto s časom 2.15.70. Najmlajši dekleti Lina Merhar in Lara Gašič sta se merili v šprintu ter skoku v daljino. Lina je priskakala do 29. mesta ter pritekla do 38. mesta v teku na 60 metrov. Lara pa je z odličnim šprintom pritekla do 32. mesta. Lara je tekmovala še v teku na 200 metrov in si s časom 34.99 pritekla 29. mesto. V teku na 600 metrov sta v kategoriji 12 tekla Aljaž Grže, ki je s časom 2.09 pritekel na 12. mesto, ter Gaber Kobal, ki je odtekel 2.06, kar je zadostovalo za 11. mesto. Poročilo s prvenstva končujejo v atletskem klubu Postojna.